En lep dober večer vsem skupaj. Dobrodošli na okrogli mizi o družinskem zakoniku. Moje ime je Barbara Grm in bom vodila današnji večer. Naši gostje pa bodo Jakob Šterbenk, študent prava, Anica Poverk iz civilne inicijative in mati štirih otrok in Peter Zidar, pedagog in profesor fizike. Verjetno ste o družinskem zakoniku že kar nekaj slišali prek medijev, mogoče ste se ustvarili kakšno mnenje, verjetno pa so se vam odprla tudi vprašanja in mi smo danes tukaj zato, da v bistvu so bolj gostje tukaj zato, da vam argumentirano predstavijo svoja stališča in tudi v bistvu odgovarjajo na vaše vprašanja, da bi vam nekako skušali čim bolj predstaviti družinski zakonik, njegovo vsebino, kaj je problematično, kaj morda ni problematično in bi vam mogoče tako nekako pomagali, da bi se lažje odločili, kako voliti. Nekakšnega dolgega uvoda ne nameravam delati, predvidevam, da tematiko poznate, zato bi mogoče kar začeli, da nekako predstavimo vaše stališče glede družinskega zakonika. Je mogoče prvo vprašanje, kaj je tisto, kar vas pri družinskem zakoniku moti oziroma ne moti? Zdaj se lahko se odločite, seveda. Pa mogoče, če izpostavite eno konkretno stvar in jo argumentirate, zakaj, recimo, mogoče izpostavite en določen člen, zakaj vas tista stvar moti in kako bi po vašem moralo biti. Pa mogoče kar pravnik, če začne, pa bomo potem potovali. Ja, hvala Barbara, ne. Lep pozdrav vsem, ki ste si vzeli čas, da ste prišli na tole debato. Zdaj pa jaz si bom drznil malo okoli obrniti vprašanje, ne? Ker verjamem, da boste kolega, ne smem reči kolega, ne? Da boste veliko vedela povedati o členih, bi jaz povedal, kaj me najbolj moti pri samem sprejemanju zakonika, če smem, v zakonodajnem postopku, ki kako je potekel. Ne? In sicer mene osebno glede tega zakonika zelo moti, da je prvič prvoten zakonik, ki je prišel v medije skoraj 3 leta nazaj, bil napisan zelo, zelo podobno kot ta in je uvajal tudi institut istospolne posvojitve otrok. To se verjetno vsi spomnite, ne? Potem pa je minilo kakšno leto okoli in so uvedli tako imenovano kompromisno različico. In mene pri vsem skupaj moti to, da so prvič to kompromisno različico sklenili sami sabo. Oni so kompromis sklenili sami s seboj in od vseh amandmajev, ki smo jih mi predlagali, niso sprejeli niti enega samega. Drugič, me moti to, da je kompromisna različica napisana tako, da je protiustavna. Kar sta omenila že gospod Zalar, bivši pravosodni minister, in tudi gospa Kresalova, bivša notranja ministrica. Kar v praksi lahko nekoč v prihodnosti, oziroma po mojem mnenju, takoj po sprejemu zakonika, kar je potrdil že tudi Mitja Blažič, homoseksualni aktivist, pomeni, da lahko preko ustavnega sodišča pridemo do popolne izenačitve, se pravi, da pridemo nazaj na prvotno različico družinskega zakonika. In na to vas v javnosti praktično noben ne opozarja, zaradi tega, ker je zadeva malenkost bolj komplicirana za razumeti in jo je tudi dejansko tudi težko pojasniti. Ne. Gre pa v osnovi za to, da v Sloveniji imamo pravne akte razdeljene po hierarhiji. A ne. Na vrhu je ustava, potem so zakoni in potem so ostali akti. A ne. In v ustavi je napisana jasna prepoved diskriminacije, na podlagi katere je potem treba tudi zakone pisati. In edina možnost, da se take, lahko rečemo, podobne položaje ureja na različen način, pomeni, da je treba dodati nek razlikovalni element v to igro. In ob vsem trudu, ki so ga kolegi iz civilne inicijative in tudi ostali strokovnjaki preživeli na raznih odborih, da bi se ta razlikovalni element uvedel, nam to ni uspelo. In to je moj prvi pomislek, ne, kar se tiče zakonodajnega postopka in te vsebine tega člena, ki lahko v praksi pomeni, da dejansko odločamo o drugi stvari, o kateri mislimo, da odločamo. Ne.
Zdaj pa, da ne bom jaz predolg, bi pa kar predolg gospe Anici. Ja, jaz se s tabo kar strinjam, ker tudi tale zakonik nastajanje sem zasledila tri leta nazaj, je bila prva novička polet, se spomnim, sva z možem videla v časopisu, da pač bo javna razgrnitev tega novega družinskega zakonika. In potem čisto tako, mi dva sva poročena 26 let in sva rekla, poglej, sej, to je pa ena zadeva, ki se spreminja, ki se naja še kako tiče, a ne? Deva pogledati, kaj pravzaprav piše v njemu, ker mi dva sva pogodbo poročno sklenila potem zakonu, ki trenutno je še v veljavi. A ne? In naju je zanimalo zelo, kaj so pravzaprav te spremembe, da je treba ta zakonik spreminjati. In ena od prvih stvari, ki se naja je zelo dotaknila, je bila sigurno redefinicija družine, ki je bila zajeta, mislim, da je tam drugi člen. Potem v petem členu, kjer vse razno razne skupnosti so bivanja, bi jaz rekla, odraslih oseb, izenači in tudi potem naprej. Ampak tisto, kar naju je pa najbolj zbodlo in se nama je zdel, da je nekaj, kar pa družini kot tisti temeljni celici družbe vzame po eni strani smisel, zakaj sploh pravzaprav se gremo možiti in oziroma ženiti, ne, je bila pa ta odprtost za življenje. Ne. Sva videla tako eno veliko spremembo od prejšnjega zakona, po čemur sva midva sklenila zakonsko zvezo, do tega novega zakonika, da pravzaprav nov zakonik oduzame to funkcijo, da sta mož in žena, moški in ženska sklenila zakonsko zvezo z namenom, da bosta ustanovila družino. Po domače bi jaz to tako razumela, ne? Mi dva sva se poročila zato, da bova imela otroke. Zdaj, sigurno se jih ne da kar nekje kupiti, čeprav zdaj, ko gledamo razpletanje te dolge zgodbe 3 let, se vidi, da se da do otroka pridati tudi s kreditno kartico. Ne? In s tem se mi dva sigurno ne morava strinjati, ker za naju je življenje dar in ne da se ga kupiti. In ko bomo enkrat predmetili osebo, potem smo hitro zelo, zelo na tankem ledu. Tako da zaradi tega sva se vključila v civilno iniciativo in smo spremljali to dolgo zgodbo nastajanja tega zakonika, se čisto strinjam s tisto spremembo kompromisno, ki je bila v bistvu en drug predlog dan v nadaljevanje te obravnave. Spremljala sem tudi vse dogajanje na odborih. Jaz sem doma in sem imela lahko pržgan TV3 tiš čas, ko sem kuhala, ko sem likala in te stvari. In sem lahko spremljala, kako so dajali pametne in manj pametne in predloge take in drugačne obrazložitve in žalostjo gledala, kako se pravzaprav vse preglasuje. Ne? Tako da, ne vem, tiste stvari, ki se naju najbolj so se dotaknila, je bilo prav to, no. Odnos do otroka v tem novem zakoniku. Čeprav je na jeziku marsikoga skozi, kako so večje pravice otrok v tem zakoniku, pa mislim, da mu je temeljna pravica kršena, ta pravica, da ima vsak otrok pravico do očeta in do mame. A ne? Ja, torej predhodnika sta povedala kar nekaj tega, kar bi tudi sam rekel. Drugač pa bom za začetek izpostavil 3 stvari. Namreč, ena stvar, da je ta zakonik daleč preobsežen, namreč, da zapleta stvari tako, da stvari na koncu niso jasne, seveda z namenom najbrž, da je toliko luken, da se preko teh luken da prijeti tudi s kakšnimi drugimi nameni, kot pa so pokazani tako na površini. Dotika se recimo tudi takih stvari, kot da ima ta starša pravico delati, upravljati tak ali drugačen poklic. To je seveda stvar nekega drugega zakonika. Ampak še enkrat pravim, to je ta solata, ki potem prekriva 2 bistveni stvari. Prva je to, da otrok potrebuje očeta in mater. Potrebuje tudi dodatno entiteto, ki jo predstavljata oče in mati. Kajti to je ena nadgradnja samo moške in ženske narave. To je neka simbioza, ki je očitno antropološko gledano pomembna za otroka. To otrok neizmerno potrebuje. Poglejte, že če se ločita starša, je otrok prizadet, je jezen in jaz kot pedagog, ki sem imel več kot 5000 otrok, s katerimi sem delal,
sem zelo komunikativen, se mi tudi izpovejo, pravijo, da je to za njih največji udarec in potem največkrat odreagirajo tako, da kaznuje svoje starše s tem, da so avtodestruktivni, da sami noče v šoli delati, zato da bojo starše kaznovali in tako naprej. Seveda, če pa nima niti, ne ve, ne pozna niti rodnih staršev, bo pa to seveda ta efekt, ko bo enkrat spoznal, še toliko hujši. Poglejte, jaz sem poslušal tole vdajo med štirimi stenami. Odlična je bila. Takrat so govorili, sta bila dva homoseksualca, ki sta govorila o teli deklici, ne, Ani, in je oče rekel, da je Ana vprašala, zakaj ima pa Gaj mamico. In oče je odgovoril, ja, eni imajo dve mamici, eni imajo dva očeta, eni imajo pa mamico in očeta. Seveda, otrok je bil nekako, ga je utišal, bi človek rekel, morda, ker zaupa zdaj temu človeku zelo, zelo močno, tudi misli, da je odgovoril prav. Ampak otrok se bo zaprl v svoje srce in tam v svojem srcu bo razmišljal in odraščal bo in bo dobil več informacij in enkrat bo zvedel, da se je tudi rodil iz matere, bil z njo 9 mesecev in tako naprej in stvar bo zelo, zelo problematična. Jaz imam sam izkušnjo, ko sem bil enkrat na morju, to sem tudi napisal v reviji Vzgoja in tudi v Ona je objavila pred kakšnim letom, takrat, ko je bil problem tistih dveh Mariborčan, ki sta dobili otroka na en pač tak bolj umeten način, je otrok se stisnil k meni 5-leten, bili smo tam gostje na enem otoku in starša, torej starša sta bila krušna starša oziroma posvojila sta otroka in otrok se je stisnil k meni in rekel, jaz pa tako malo o sebi vem. Je že začuto, ne. Že začuto je, da ni nekaj. In to, veste, otrok bo lahko čisto miren vse skupaj, ampak on to nekaj trpi. Zato tudi, če se karkoli zgodi, jaz mislim, da krušna starša morate biti. Jaz grem, oziroma rodna starša je treba povedati, kdo sta. Medtem, ko v tem zakoniku pa piše, da se tam piše kot oče ena, kot oče dve in je to vse narobe. Poglejte, jaz imam tudi lastno izkušnjo. Jaz sem se poročil z dovo in sem pač prženil 3 sinove, lahko rečem, in še potem imam enega skupnega otroka. Ampak jaz teh fantov nisem posvojil iz samega, čeprav bodo vse in bom že tako zakonsko, torej pravno uredil, da bodo dobili za mano tudi vse. Ampak nisem jih posvojil samo zato, ker oni imajo svojega očeta, čeprav je mrt, on je umrl v delovni nesreči. Ne, to je ena tak spoštovanje do njegovega izvora, do njegove, torej do vsega tistega, kar je bilo pred njim. To je ena stvar. Druga stvar je pa, oziroma tretja stvar je pa ta, da ta zakonik tudi izvaja neverjeten pritisk na starše. Starši, če jih bo kdo naznano, bodo v zelo težki situaciji, kajti socialna služba, Center za socialno delo, jim bo lahko otroka oduzel najprej na pogovor, tako da starši sploh ne bodo vedeli. Potem, če se bo njim zdelo, ga bodo lahko tudi dali nekam v eno varno hišo ali karkoli. Ampak pazite, na podlagi česa? Na podlagi čisto navadne prijave, ki jo lahko da kdorkoli, društvo, posameznik, kdorkoli. To je pretirano. Če je res taka huda stvar, da je treba otroka ad hoc vzeti, ja, potem je prav gotov nekaj, že tak delikt, da mora posredovati tudi policija in tako naprej, ne, sodišče imeti ingerenco, ne pa neka pisarniška moč v Centru za socialno delo. Ne. To me zelo, zelo skrbi. Ne. To sta 181. člen, ki govori o tem, da ga lahko kadarkoli vzame, in 184. člen, ki govori o tem, da ga lahko to prijavi kdorkoli. To se pravi, jaz se bom lahko tudi enemu sosedu zameril, no, hvala Bogu, jaz smo že odrasli otroke, ampak, evo, in prije socialna služba in če bo se nekdo držal tega predpisa kot pijan splota, lahko to naredi. Ni nekih podzakonskih aktov, ali pa tudi ni, recimo, ni napotila, da bo to urejal nek drug zakon. Kar socialna služba. In to me zelo, zelo skrbi. Tako, zdaj smo dobili že kar nekaj istočnic, pa me mogoče zanima, če ima kdo v publiki že kakšno vprašanje,
Na voljo je mikrofon, tako da če bo kakšno vprašanje, lahko dvignete roko, bo mikrofon prišel do vas in boste zastavili. Je že mogoče kakšno? Bomo še malo provokativni bolj, pa bomo mogoče se kaj zastavilo. Potem pa kar nadaljujemo, mogoče iz vidika vzgoje, ne? Pa boste vi kot mama mogoče najprej povedali, kaj po vašem pomeni za otroka, da živi v istospolni skupnosti? Kaj za tazga otroka pomeni, jaz težko rečem, ker poznam ne take družine, razen to, kar smo lahko videli po televiziji. Lahko povem, kaj pomeni za otroka v moji družini. In kar smo se pogovarjali z otroci, jaz sem že ene 6 let, 7 let nazaj, ko smo na naši šoli začeli z 9-letko, pač najstarejša hčera je delala program 8-letke in potem naslednji otroci, ki so padali v 9-letko, so se spreminjali tudi učbeniki. In jaz sem hitro opazila, da se prav v 4., 5. razredu zelo spreminja tematika v zvezi z družino, v zvezi z bivanji in s temi vzorci okrog nas. In sem pač bila pozorna, oziroma mi je otrok prijokal domov, če tako rečem, ker so pisali kontrolno nalogo in je napisal med naštet je moral tipe družine. In ker je napisal pod prvi tip družine, on je napisal navadna družina, je dal v narekovaj in v oklepaju je napisal oče, mama in otrok. Potem je napisal pod B razširjena družina, potem enostarševska družina, potem istospolna družina z dve. Vse te stvari je napisal. Samo učiteljica mu je prečrtala samo prvo alinejo. In je rekel, mami, kako, a to mi nismo družina? In sva se pogovarjala, meni ni bilo jasno, zakaj je bilo to prečrtano. In ker je toliko prosil, sem šla jaz k učiteljici in sem vprašala in je rekla, da ona pač po pravilih tam bi mogel napisati menda jedrna družina ali eno tako besedo bi mogel napisati. In ker te besede ni bilo, je bilo prečrtana kompletna zadeva. In pa smo se pogovarjali, mislim, ocena zaradi tega ni bila nič drugačna, ker je bila, ker je imel vse v testu prav napisano, ne. Samo ostal pa je kot tisto, da smo se mi pravzaprav začeli pogovarjati. Ja, če so vse druge družine možne, se pravi našo, navadno, normalno, ne vem kako ne rečem, naše družine, pa več ne moreš našteti niti kot tipa družine. Tako da tisto, kar jaz zdaj vidim, tudi kar smo se v teh letih, kar smo se pogovarjali, so tudi moji otroci rasali od teh najstniških let, recimo od 20 let nazaj, recimo so bili stari 17, 14, pa 10 let, ko se je ta zgodba začela. In v teh 3 letih jaz vidim, da je en velik obrat se že naredil v naši družini, ne? Kako smo mi ta pogovor razvijali. Ne? Prvi vtisi njihovi od mojih otrok so pač bili v tem smislu, sploh se o tem nočemo pogovarjati, ne? Ker je recimo sošolka od sina rekla, poglej, če pravijo, da je družina samo oče, mama in otrok, potem mi dve z mojo mami nisva več družina. Ne mi govori, da je družina samo oče, mama in otrok. Mi smo ostali doma malo tako odprtih ust. Potem drug sin je bil pri debaterjih in je tekmoval na teh tekmovanjih. Mi je takoj povedal, da vse, kar jaz mislim, itak ni prav, ker nisem znala dobro izraziti, da mene sicer nič ne moti, če dva odrasla živita skupaj kot dva moška, kot dve ženske, me nič ne moti. Ne vidim pa prostora otroka tam pri njih zraven, ker ne vem, kako bi do njega prišli. Ne? In mi je rekel, da tukaj moram biti pač previdna, ne? Da to takoj, ne vem, jih sem homofobna, hiter, ne lahko. Ta mali se pa v zadevi sploh ni hotel pogovarjati. Ne? Hočem reči, da počas se vse nas naseli, da itak o tem vsi vse vemo, vsem se nam zdi vse normalno, ko pa začneš malo bolj v detajle gledati, pa vidiš, da nihče ni rekel, da mama in hčerka nista družina, ker ta oče še vedno nekje je, sigurno je bil. Vsak, mislim, da je bistvo pa tako, no, da družina je tam, kjer ta otrok ve, čiga je. Ve, kdo je njegov oče, pa tudi, če je umrl. Ve, kdo je njegova mama, tudi, če jo ni več v družini.
ve, komu je pripadal, ve za svojo žlahto, ve za svoje sorodnike. Na konc koncu nima šanse, da bi se poročil svojo sestro, kar bi bilo tudi možno, če smo kar tako odprti, da lahko kdorkoli, kjerkoli lahko posoja ali pa daruje te celice matične. Ne? Tako da, ne vem, tista temeljna stvar je vsekakor, da otrok ima pravico, da živi, ker mislim, da pa tudi vsakem obdobju je zelo važen, da imaš in očeta in mamo, no, če je to možno, a ne? Če je to le mogoče. Ne? Zaradi tega, ker tizga, kar da ena mama otroku, tizga oče ne more dati. To se zelo pozna, kadar gledaš male otroke, ker včasih so z veseljem šli v naročjih mena, ne? Drugič so šli v naročjih možu. Zdaj včasih se pohecamo z našimi najstniki zdaj, ne? Pa se hecamo, ne, predstavljaj si, če ti ena mama teži, kako bi izgledali, da ti dve težita, ne, mislim, pa smo hitro zmenjeni, no, tako. No, mogoče, da se navežem na ta vaš odgovor, verjetno se vseeno strinjate, da obstajajo družine, kjer je recimo samo mama in otrok, pa mogoče mama niti noče, da bi otrok vedel, kdo je oče, niti otrok verjetno bi še hotel vedeti, samo mu mama noče povedati in potem posledično tudi ne ve, kdo so sorodniki po očetu in tako naprej. Ne? Se pravi, bi po vašem, mislim, kako to zdaj komentirate v bistvu, da bi mogli v bistvu potem tudi pri homoseksualnih, ne? Tudi sicer ne bi vedel, kdo je, če so recimo dve ženske posvojita enega otroka, se pravi, tudi ne ve, se ne ve, kdo je oče, se pravi, da so tam nekje na istem, kako bi potem urejali te družine? Mogoče ja, potem pa še Povirkova, pa pravnik. Definitivno gre za en problem oziroma izziv v družbi, ne? Ampak se mi pa zdi, da je to vprašanje malo narobe zastavljeno. Ne? Zaradi tega, ker mama, ki se odloči, da otroku ne bo povedala, kdo je oče, je to naredila samovoljno in kot mama, oziroma in v tem primeru ne moremo šteti države za krive. A ne? Medtem, ko v primeru, da država da otroka, oziroma omogoči otroka dvema ženskama, je pa država odgovorna za to, da bo ta otrok nekoč odraščal brez očeta. In to je bil tudi prvi razlog in praktično najbolj pomemben razlog, zakaj smo leta 2001 na referendumu zavrnili možnost umetnega oplojevanja samskih žensk. A ne? Tako da to bi bilo iz moje strani mogoče. Ne vem, mi je prišlo na misel, jaz sem včasih delala kot patronažna sestra in sem tudi take primere mamic srečevala na terenu. Ne? Jaz lahko samo povem moj občutek od takrat, ne? Da si imel zelo prijeten občutek, kadar si prišel v eno mlado družinco, kjer so bili vsi veseli tega dojenčka. In da je bil mal neprijeten občutek ob tej mamici, ko si mogel pobirati podatke in ona striktno je rekla, ne me sprašvati niti, ne, ker tega nočem izdati. In se vprašaš, ne, mislim, je res pravica ene žene, da si, ne vem, da prideš do otroka, ampak da si še vedno toliko egoist, da mu ne privoščiš, da bi tisto osnovno vedel, moj oče je ta in ta. Drugač pa tudi moje osebno doživetje, doživljanje tega, da ne veš, čega vsi. Moja mama je bila nezakonska in je velikrat nam zdaj kot civilni iniciativi očitajo ali pa povezavi s cerkvijo, kakšen odnos so imeli do pankrtov, če tako rečem. Jaz sem iz prve roke lahko doživljala to, kako je moja mama doživljala, ki je jo tudi mamica zapustila pri dveh mesecih in jo pustila pri babici. In potem je šla pri 7 letih služati in ona se spominja zelo dobro, da jo je ta njen očka iskal, ko je bila stara 14 let in vedno nam je opisvala ta dogodek. Pravi, jaz sem videla enega moža, ki je prihajal po cesti proti tej naši kmetiji in tudi drugi z kmetije so ga videli. In meni je prišlo prebisk, kaj če ta moj oče. In ko so drugi porajtali, da je ona to rekla, so mojo mami zaprli v shrambo, so jo zaklenili.
ker tisto je res bil njen oče, ne? Ona ga je videla tako na 100 metrov. In ona je stara zdaj 82 let, nikoli ni videla očeta. In pravi, vedno nam pravi, niti toliko nisem bila vredna, da bi ga videla, da bi ga enkrat od bliz videla, da bi me lahko objel. Pravi, moj ata je bil lahko še taka baraba, še tak pijanc, kvartopirc, karkoli, ampak jaz sem imela pravico, da bi ga videla. To je bilo res eno lepo pričovanje in jaz bi dodal, da moje stališče je striktno. Vsak otrok mora imeti pravico, da ve za svoja biološka starša. Gospa je iz psihološkega vidika tole lepo razčlenjena, jaz bom pa samo eno drobtinico dal zraven iz medicinskega. Poglejte, danes sledimo neke bolezni, ki so v familijah od srčnih infarktov, oziroma pogostnosti srčnih infarktov do sladkorne bolezni in tako naprej. In to je treba, to mora zapisati. Kakšni so bili že stari starši, kakšni so bili nekdo, ki pa nima, torej, ki pa je oropan pravzaprav staršev in očeta in matere, je pa kot nekdo, ki je padel iz Marsa dol, ne? Tudi iz tega medicinskega vidika gledano. To, kar je pa povedal Jakob, se mi pa zdi zelo nekaj, kar se na zakonik tiče, ne? Da pa zakon zapiše, da otrok nima niti pravice spraševati za svoje biološke starše, se mi pa zdi nekaj, kar v noben družinski zakonik ne bi smel biti zapisano. Ta pričevanja so bila predvsem mišljena kot predstavitev pomembnosti, zakaj je dobro, da otrok, če je le mogoče, seveda v vseh primerih tega nažalost ni mogoče danes zagotoviti, odrašča tako z očetom kot z mamo. Ne? Seveda nažalost vsi otroci, ki so potem priča oziroma ki so potem del te popolne posvojitve, kot omenjate, pa nažalost te možnosti nimajo. Ne? In menimo, da bi se država morala truditi, da bi bilo takih otrok čim manj, medtem ko država nažalost danes z marsičem pa to seveda spodbuja. Ne? Ne vem, od posvojitve, tisto, kar jaz lahko rečem, tisto, kar sem jaz tudi na terenu sama zasledila. Velikrat sem kot mlada medicinska sestra opazila, da v marsikateri družini so bile zelo težke stvari. Ampak te starejše medicinske sestre so me vedno potolažile, so rekle, ja, ampak zapomni si, tukaj ga ima rada saj stara mama, tukaj ga ima rad stric, tudi če ta mamica je malo neodgovorna ali pa tako, še vedno živi ta otrok v enem ljubečem okolju. Čim ga vzameš ven iz te osnovne matične družine, je vprašanje, kako bo se pa tam sklimatiziral. In res otroci so tisto, kar sem jaz videla, tam bili zadovoljni, čeprav lahko bi imeli veliko boljše pogoje za življenje. Ne? Mislim pa, da bi mogla država zelo ščititi otrokov interesa, ne, in jim res nuditi tisto največje dobro, kar je za tega otroka, če rabi posvojitev. Prej smo se pogovarjala, ne, kaj je mogoče v tem zakoniku tudi dobrega, da ne bomo govorili samo, kaj je slabega. Ne. Tisto, kar sem jaz recimo zasledila, je sprememba pri teh rejniških družinah, v tem smislu, da rejništvo ne more trajati kar v en nedogled. Ne? In sigurno je marsikdaj taka situacija, da tudi ni bilo dobro, da so otroci po 18 let ali pa še dlje, mislim, niso najdele enega svojega okolja, je bil v internatih, v razno raznih sirotišnicah. Čeprav je tega zdaj zelo mala, ne? Ker vsejen se nekako stvari odvijajo tudi na druge načine. Vsejen pa mislim, da tisto, kar država mora zagotavljati, da vedno gleda na večji otrokov blagor. Ne? In otrokov blagor sigurno sta oče in mama, mož in žena, urejena skupnost. Ker po tem novem zakoniku je pa možnost dalj časa trajajoča zveza, recimo. In se postavi v vrsto kot drug heteroseksualni par, recimo. Ne? Ta dalj časa trajajoča zveza ni niti definirana popravno, ne znam jaz povedati, verjetno veste vi več, samo kaj je to, 14 dni, da se poznava en mesec, postavlja se enako v vrsto, jaz, ki sem brez otrok in ta par, ki dalj časa skupaj živi, ne? Ampak prej ko slej bojo uveljavljene ene kvote in verjetno se potem, saj
pri ostalih zakonih je tako, tolik in tolik je razrez, ne torte, pa še na, te, na to stran tolik in tolik pripada tem in če je otrok za posvojitev, ne vem, 30 na leto, ne vem, kako se je to rezalo, na polovico ali pa tisti, kdor bo lahko morda pokazal kreditno kartico, ne vem. No, vse jaz sem pravzaprav že prepovedal, kaj mislim o posvojitvah, na sveda to je en institut, ki bo vstal, bo ostal, drugač pa res, otrok potrebuje očeta in mater, to sem videl tudi, jaz lahko še veliko več teh pričevanj povem, tudi to, da sem imel zaradi sebe v osnovni šoli tako imenovanega domovca, sem hodil na osnovno šolo Vič in tudi te so samo spraševali, mislim, jaz sem se navezal na njih, oni tudi na mene nekateri, vsi so bili v, se še zdaj spomnim toliko let nazaj, v takih sicer lepih pulovčkih, takih svetlo, modrih, ampak bili so nekako zapuščeni in tista velika želja po materi, po rodni materi in po očetu je bila res strašna. No. Tako da veliko, kad sem bil žalosten, kada smo se o tem pogovarjali, pa smo raj, doskrat, še zdaj spomnim, v Brnu, pejmo kakšen nogomet igrat, ali pa pejmo manj na hruško, tam, ko je bilo včasih še za osnovno šolo. Bilo je težko, no. Mogoče še kakšno vprašanje, prej sem videla še eno roko. Bom kar jaz vprašal. Če lahko mogoče pojasnite oziroma poveste, kaj je zdaj razlika med starim zakonikom in novim zakonikom, kar se tiče posvojitev. Ker to je v bistvu zdaj eno izmed področij, ki na nek način tolče ven, če smem tako reči po domače, ampak posvojiti, to se pravi, v redu, recimo mama ima lastnega otroka, krvnega otroka, ne, in potem se s partnerjem, z možem se ločita in ona dobi recimo partnerico za naprej za življenje. Ne. V tem primeru bi šlo, da to se pravi, ta nova partnerica posvoji biološkega otroka svoje partnerice. To je zdaj ena situacija. Ne. Kaj od teh posvojitev že obstaja, kakšne so možnosti, ker isto spolne skupnosti so že zdaj možnost, to se pravi, obstajajo tudi pred državo, kako je s posvojitvami pred državo v teh primerih, pa kaj zdaj novi zakonik določa. Ali določa tudi to, oziroma omogoča, da lahko isti spolni par posvoji otroka, ki nima z njima nobene krvne povezave? Bom si kar jaz pridržal pravico, pa bom na tole vprašanje odgovoril. In najprej bi upozoril, seveda, mi ne želimo zavajati javnosti. Ne. V primeru, da je biološki oče še živ, partnerka od matere ne more posvojiti otroka, ker ne more imeti otrok treh staršev za enkrat. Ne. Ponovati je, ali je treba vzeti to pravico, ne, ali pa more umreti ta mož. Ne. Potem druga stvar. Moramo tudi povedati, da te posvojitve bioloških otrok so v isto spolni skupnosti možne že od leta 2009 ali 2010, ko je Vrhovno sodišče sprejelo odločbo, da je od takrat, da isto spolni registrirani partner lahko posvoji biološkega otroka od njegovega drugega isto spolnega partnerja. Moramo pa poudariti na drugi strani, da družinski zakonik te pravice posvojitve otroka od partnerja ne omejuje več na biološkega. Kar pomeni, da v primeru, da otrok, oziroma da eden od partnerjev pridobi otroka na kakršenkoli način, ponavadi je to najbolj preprost način, je to z enostransko, oziroma enoosebno posvojitvijo v tujini, ne, kjer je to recimo možno, potem lahko ta drugi partner posvoji tega otroka. Poleg tega moramo pa dodati tudi, da je posvojitev strani zgolj ene osebe, se pravi, da ena sama oseba posvoji otroka, po novem možna tudi v Sloveniji. To bi bilo, sem odgovoril na vprašanje. Bom spet kar jaz začel, pa bom pol predal mikrofon. Osebno mene
kar se direktno mene tiče, me najbolj moti postopna indoktrinacija, homoseksualna indoktrinacija v osnovnih in srednjih šolah, o čemer lahko potem še kasneje govorimo. Najbolj je tukaj dejavno, oziroma dejavna zveza Amnesty International, ki zadnje nekaj let izvaja množično to promocijo. Potem druga stvar, ki sem jaz ugotovil, je, da moja družina ne paše več v definicijo družine. In sicer ponovem je za družino potreben sicer otrok, pa eden od staršev, tako kot je vedno bilo, ne? Ampak ta otrok ne sme biti starejši od 18 let in moj mlajši brat je dopolnil 18 let pred 3 meseci in sem ugotovil, da mi nismo več družina. Ampak jaz to bom športno prebolil. Ne? Potem me, ampak to se pa ne tiče direktno mene, priznam za enkrat, hvala Bogu, ne? Me moti tudi to, da se zmanjšujejo pravice do preživnine, to je predvsem za študentsko populacijo zelo aktivno, zelo aktualna tema. V primeru, da sta starša ločena, seveda imajo otroci pravico do preživnine po staršem, od starša, pri katerem ne živijo. In družinski zakonik uvaja tukaj neko korektivo v smislu, da se otrokov dohodek, kar praktično pomeni štipendije, šteje tudi pri odmeri te preživnine, kar pomeni, da je otrok, ki dobiva štipendijo, delno prikrajšan za preživnino. Oziroma otrok, ki ne dobiva štipendije, pa se trudi in dela, dobiva lahko manjšo preživnino. Mene osebno to malo moti. Bom pa predal. Ne vem, vprašanje je bilo tudi v zvezi, kaj bo mene motil pri vzgoji, recimo, ne, ta nov zakonik. Ja sem nekako tako... Ja, jaz mislim, da je zelo važno glasovati proti zakoniku. Ja. Prav zaradi tega, ker se mi zdi, da tako, če cel zakonik pogledaš, ne, jaz ga pač berem že skoraj 3 leta in vidim, da iz tedna v teden odkrijemo novo cvetko, ki ven pade. A ne? Prej je že gospod Peter omenil tale stvar od Centrov za socialno delo, ki direktno praktično postavaš kamero v svojo dnevno sobo, v svojo spalnico na konc koncu, s tem, da ti lahko otroka, kjerkoli nič ne piše, koliko starega otroka, sprašujejo, kaj se dogaja doma, zaslišujejo, brez da imaš kot starš pravico pogledati zapisnik, kaj je ta otrok izjavil. Zdaj pa, vsi ste še zelo mladi, imate morda mlajše bratce, sestrce ali pa vidite, kako lahko z otrokom hitro tudi zmanipuliraš, a ne? In ena beseda, ki jo otrok pove, je lahko razumljena tudi zelo drugače. Ne? Recimo, kaj se že dogaja? Ne? Dogaja se že, da recimo en otrok je rekel v vrtcu ta teden, ker je nekdo polival z barvo, pa je rekel, če bom jaz doma to, je rekla dekelca, če bom jaz doma takole polila, je pa meni mami rekla, da me bo porit nažgala. In vzgojiteljca je ostavila očeta in je rekla, poslušajte, dajte se malo pomeniti, jaz to stvar moram prijaviti, zaradi tega, ker otroku grozite s fizično kaznijo. Pa ne, da zagovarjam kaznovanje otrok ali pa fizično obdelavo ali pa kakorkoli, ampak sigurno smo pa vsi se lahko prepričali, kam je pripeljala ta permisivna vzgoja. Ne? Se mi zdi, da je umetnost vzgajanja nekaj, kar smo do konca življenja učili, pa tudi, če nam potem status družine propade pri 18 letih, ne? Ker vzgoja ni nekaj, kar bi ti kar noter padala, ne? In bi ti za vse situacije obvladal situacijo. Imam 4 otroke in vsak je čist drugačen. Tako da res lahko napišeš na konc doktorat, ampak še vedno ne boš vedel, kako ravnati v posamezni situaciji. Se pač trudiš narediti najboljša, ne? Kar lahko v dani situaciji. Samo okolica, ki pa recimo poznate morda to zadevo, ki je bila zdaj le objavljena, ta zgodbica v Cicibanu. Ciciban je namenjen otrokom od 6. leta naprej. In sej ne gre za to, da ti hočeš
povedati otrokom, ja, lahko živi tudi družina, ne družina, lahko živijo ljudje v različnih skupnostih. Lahko, ker so otroci videli recimo tednik in poznajo zgodbo te Ane, samo nekaj je, da ti poznaš, da obstajajo določene skupnosti, ki so lahko drugačne, kot je naša družinska skupnost. Druga stvar pa je to, da počas upore teh naših otrok leze, da je vse v redu in da je vse prav in da je vse normalno in povsod dobiš iste rezultate. To pa mene kot mamo pa zelo motne. Recimo, če se jaz odločim, da bom šla na počitnice, na vrh Triglava, je zastojen misel, da rabim plavutke, da bom plavala v Piranskem zalivu. A ne? Zdaj, če pa jaz otroke učim, če boš šel na Triglav, vzemi sabo tudi masko, ker boš gledal lahko ribe, mislim, da je to zgrešeno. Se pravi, če ti hočeš ustanoviti družino, če se vidiš, da je tvoj poklic, da boš to naredil, probaj si najdete eno dobro punco, enega dobrega fanta. Ali pa drugače, mislim, boš izbral drug poklic v življenju, obstaja mnogo stvari, lahko si zaradi mene čudovit znanstvenik, pa zaradi tega boš morda družino pustil ob strani in boš rekel, bom se raj posvetil znanosti. Tudi taki obstajajo srečni ljudje. Mislim, da je bolj iskanje tistega zadovoljstva v življenju, ki je. Da pa bi kar vsaka stvar za sabo potegnila vse posledice, se pravi, da boš imel fajn avto, da boš imel lušne otroke, ki so vedno pridni, te ubogajo na prvo besedo in se take zadeve, da boš imel krasno plačo, da se boš vozil okrog s najboljšimi, ne vem kaj, hodil na počitnice. Ne gre, ne? Izbereš si poklic, izbereš si pot, vse stvari si v življenju izbereš in na tak način si izbereš tudi družino. Če boš pa ti dal že v male glave, da je vse možno, vse oblike so možne, pa potem učbeniku, kakor je, ne vem, če si ga omenil, ta Amnesty International, recimo v višjih razredah osnovne šole, tudi v Sloveniji, se je ta učbenik propagiral in se je uporabljal z državljansko vzgojo in etiko. Ta učbenik ima naslov Ljubezen je ljubezen, kjer ti v bistvu najstnike učiš, naj si izberejo, naj poskušajo z različnimi praksami, naj si predstavljajo, da grejo spat s svojim najboljšim prijateljem ali pa z najboljšo prijateljico pri 12-13 letih, naj poskušajo, naj si zamislijo in se naj odločijo, kaj jim paše, kaj jim bolj odgovarja. Na tak način mislim, da je zelo nezdravo vzgajati v današnjem času. No. Ja, najprej hvala za to vprašanje, sem prav vesel. Namreč vam lahko zelo egzaktno, pravzaprav rekel bolj po fizikalno odgovoril. Najprej bom citiral 17, ne vem, ni člen, ampak 17 ali ne, ali kaj, številka 17 je pred tem, kar bom zdaj povedal v odločbi Ustavnega sodišča. Gre za zakon, ki ureja celotno področje družinskega prava. Ureja torej vprašanja, ki zadevajo temeljna medčloveška razmerja, zato se tiče vseh posameznikov. Referendumsko odločenje glede na takšno vsebino zakona pridobi posebno težo. Zdaj pa tako, moje razpredanje. Temeljna medčloveška razmerja se vzpostavljajo tako, da svoboda in obseg pravic enega ali ene interesne skupnosti ne odzemajo svobode in obsega pravic drugega ali druge interesne skupnosti ali skupine. Še posebej je treba biti pozoren na vzpostavljanje razmeri, ko je ena stran izrazito močnejša, druga pa nebogljena. In v takšnem odnosu so lahko interese odraslih glede na interese otrok. Zdaj pa rad povedal še nekaj zraven. Poglejte, gospa Anica je že govorila o permisivni vzgoji. To sem jaz na lastni koži kot pedagog doživljal. To je bilo sveto pravilo. Dokler niso enkrat ugotovili, da to ni dobro. In v tej isti oddaji med štirimi stenami na prvem programu se enkrat zasledil, rad poslušam, če je slabo vreme, to oddajo. Če ne grem pa kaj drugega delam, ali pa grem v hribe. In takrat je doktor Zdenka Zalokar Divjak rekla, veste, glede tega se je stroka preprosto zmotila. Pošteno je povedala. Samo nekaj bi še dodal.
ni se celotna stroka opredelila za permisivno vzgojo. Samo tisti del stroke, ki se je opredelil, se je torej zmotil. In tukaj gre za isti primer. Tudi tukaj zdaj, recimo, hočejo popolnoma izenačiti te neke homoseksualne zveze z družinami, če prav vemo, da tam v odnosu ženska-ženska pa moške-moške ne more priti do otroka. In tudi otrok potem, če ga kakorkoli že pridobijo, že ta izraz pridobiti otroka je grozen v zakoniku, pridobivaš ti premog, železo v rudo. Torej, če ga pridobijo, je pa on uropan, kot smo že rekli, in matere, in očeta, in tiste entitete, ki jo mati in oče nudita. Ne? In tudi, pogledajte, tukaj oni grejo ad hoc v eno oceno, da se bo to išlo. Doktor Musek je lepo povedal, ni nobene, on je univerzitetni profesor za razvojno pedagogiko, ni nobene longitudinalne raziskave, ki bi sploh govorila uprit ali kontra tem zvezam in otrokom in njihovem razvoju. Zakaj ne? Longitudinalne to so take na dolgi roki se to spremljajo zadeve. Ni, zato ker tega sploh ni bilo in to enostavno ne morejo pri najboljši volji torej najti nekih zaključkov. To bo šele, ko bodo te generacije, ki so zdaj nekako otroci postali na tak ali drugačen način, šele ko bodo oni odrasli, se bo lahko to vrednotilo. Torej, to je njihovo veliko zavajanje, da imajo že oni zdaj dokaze, da je to dobro za otroka. Mogoče kakšno vprašanje? Aha. Če lahko še jaz mečken provociram. V primeru, da otrok iz kakršnega koli razloga, ki ponavadi so tragični, izgubi enega starša. A vi trdite, da je bolje, da nadalje živi v enostarševski družini ali v dvo, recimo temu starševski homoseksualni družini? Kje bo imel več varstva, kaj bo za otroka bolje? Bom kar podal svoje konkretno stališče, ker pa nima njih veliko veze s pravom. Ne. Ampak jaz mislim, da je to, kaj se bo s tem otrokom dogajalo, izključna in edini, ki lahko o tem odloča, je njegov preostali starš. In on bo nosil odgovornost, kaj se bo s tem otrokom zgodil in kaj se ne bo zgodil. Bi pa rad poudaril, da vkolikor se zgodi to, kar ste vi, kolega, omenili, že to je po našem zakonu že urejeno. Tak otrok, ki se bo mama odločila za njega, ali pa oče, ne, kakorkoli se obrne, da je za njega to najboljše, ne bo pravno gledano nikakor prikrajšan za nobene pravice v primerjavi z drugimi otroci. Lejte, jaz sem povedal svoj primer, tudi to, kar sem jaz doživel se da narediti, ne, ni treba, da nujno gre v neko homoseksualno zvezo. Ampak jaz sem bil intervjuvan na YouTube-u, ne, in sem rekel, in to še zmeri drži, če hočejo pač teh homoseksualci imeti neke odnose z mladino, vse jih lahko tudi imajo. Jaz sem rekel, jaz jih povabim k meni domov in lahko z mojimi sinovi in hčerko igrajo šport in ne vem kaj, žena bo spekla še štrudel in tako naprej. To niso neki, a veste, da ne bo zdaj prišlo do tega mišljenja, koliko da mi imamo te ljudi za neke kužne. Čeprav, dobro, kar se tiče ajca, je tam večja možnost in tako naprej. Ampak ne, res ne, nočem biti ironičen. Niso kužni, so krasni. Jaz poznam enega človeka, ki je homoseksualec, ga že dolgo poznam, on ve, da nekako ne pride v špil za posvojitev otroka, je pošten človek, je srčen človek, ima dušo, lep človek, lejte, jaz zdaj kot moški govorim o njem, da je lep, pa nisem na uno stran, lepe poteze ima in tako naprej. Ampak, lejte, mi jih popolnoma sprejemam in tam, kjer se oni lahko afirmirajo tudi na tem področju, v nekih stikih z otroki, ja, lahko so botri, ali kar koli, ne, ampak res pa, da so pa vzgojitelji, dve ženski, ne, to je ena od tistih sintagem 24, dve ženski ste lahko dobri materi,
ampak ne more biti pa niti ena, niti druga oče. In dva moška sta lahko dobra očeta, ampak ne more biti ne ene drugi ženska, otrok pa vendar potrebuje žensko in moškega. Očeta in mater. To je dejstvo. In tisto, kar sem hotla, ker me je prizadel, ker v naši ulici pri sosedu je pač očka umrl pri 35 letih in tako sta dva moja otroka imela sošolce čez cesto, ki so rasli gor brez očeta. Ne. Se mi zdi, da je dosti težko vzgajati sam kot mamica z dvema odraščujočima otrokama, ampak ni nemogoče. In funkcionirajo zelo v redu kot družina, ampak ta oče skozi je prisoten v družini, v ulici, med nami, v pogovorih in vse tako. Tako da take situacije sigurno se zgodijo. Samo se mi pa zdi ena velika manipulacija, ki jo je v tem času, kar se je ta zakonik pripravljal, kar so uspeli predlagatelji tega zakona vcepiti v naš narod, pravzaprav ne, da mi, ki smo opozarjali na pomankljivosti v tem zakonu, na lukne razno raznih, ki smo jih opazali, ne, so nas nekako obsodili, da hočemo samo eno idealno, ne, in kakšno super, krasno družino, kjer se imamo vsi radi in vse, nič nam ne manjka in tako naprej. In s tem izrivamo te enostarševske družine, vdove, da, kako da jih ne sprejemamo za tiste ta prave, naše družine, ne. Nikoli nismo imeli problema okrog tega. In se mi zdi, da je res ena, recimo tudi ta srček, ki je bil dolg časa naš logotip, določeni ljudje, nismo mogli niti najmanj pričakovati, da smo s tem srčkom prizadeli določeno število družin v Sloveniji, prav zaradi tega, ker so vsak dan strani ministrstva poslušali enostarševska družina, mamica z otrokom, pa nima tistega očita zraven, ne, in tako naprej. In so se začeli ljudje oglašati in odpirati svoje rane in na civilno inicijativo in nam pisati pisma. Ampak res, se mi zdi, da tam, kjer otroci vejo točno, čigavi so, od koga so, potem ni več tok tis velik problem, ali je ta očka fizično prisoten ali ne. Oba dva se trudita, da vzgajata tega otroka. Mislim, ena mama more ogromno moči vložiti v vzgojo in v življenje, da omogoči stike starša ta druzga z otrokom in tako naprej. Ne. In enim to zelo dobro rata, ker kljub temu, da se morda mi dva ne razumeva več, starša sva pa še vedno temu otroku. Kot drugod pa to slabš funkcionira. Ne. In tudi take primere sem lahko videla na terenu, ko sem še bila. Ne. Tako da so dost boleči. Ne. In dokler je otrok še majhen, se mogoče to še da malo prikriti, ko pa raste, so pa ti problemi dost večji. No, če se vrnemo malo bolj konkretno na ta družinski zakonik, pa recimo, da v tem vprašanju zdaj izločimo istospolne, ker glede na to, da je čez 300 členov, ne, če sem si prav zapomnila, 309, je veliko v bistvu problematičnih verjetno členov, pa tudi neproblematičnih, pa mogoče, če se usmerimo v to, kar zagovorniki poudarjajo, da je dobro. In sicer je tudi varuhinja človekovih pravic je za medije dejala, da je zakonik dober, ker prepoveduje telesno kaznovanje otroka. Zdaj, o tem ste že nekaj vi povedali, pa mogoče iz pravnega vidika, da vaš komentar, kaj konkretno je pri tem kaznovanju drugače, kot je v starem zakoniku, ali je oziroma dobro, slabo? No? Poglejte, jaz moram oceniti, da je ta določba, ki prepoveduje telesno kaznovanje otroka, zgolj neka splošna določba, ki nima popolnoma nobenega pomena, ker je vse to že verjeno, urejeno v zakonu o preprečevanju družinskega nasilja, ki je veljaven in že zelo jasno, že sedaj, ko družinski zakonik še ni veljaven in upamo, da tudi ne bo, in že sedaj je telesno kaznovanje otroka prepovedano. In zato se nam zdi, da je ta določba zraven dodana tako za dodatek, ne? Da, zato da zgleda lepo. So mogoče še kakšne druge določbe,
ki jih izpostavljajo zagovorniki, pa so bili že v prejšnjem zakoniku, s tem, da se mogoče tako, kot ste namigali, zakrije ostale stvari? Poglejte, zelo pogosto se govori tudi o mediaciji. Ne? Priznam, ne, da so medijacijo malo drugače uredili. Ne? In sicer tako, da po trenutno veljavni ureditvi do medijacije med zakoncema, ne, ki se želita ločiti, se pravi bodočima, bivšima zakoncema, pride potem, ko se vloži tožba na razvezo na sodišče. Ne? Medtem, ko bi zdaj do medijacije prišlo prej. To jaz ocenjujem kot pozitivno, ne? Seveda to sliši se zelo lepo. Ampak pri tej stvari me pa moti to, zakaj država nič prej ne naredi. Ne? Zakaj v končni fazi je danes zakonska zveza postala skoraj umetnost. Ne? In država na tem področju praktično nič ne dela, da do razvez sploh ne bi prihajali. Ne? Meni se zdi zelo žalostno, da 50% parov, ki se sploh odloči poročiti, ne, se potem razveže. In očitno mora biti nekaj narobe že v samem sistemu vzgoje. Ne? In tle jaz pogrešam neko aktivno politiko države, tudi zakonsko urejeno, ne, ki bi pripomogla k reševanju te problematike. Ne vem, na tem področju, kar je Jakob zdaj le rekel, je sigurno, smo pričakovali v novem družinskem zakoniku kaj več, ker glede na to, da je taka slaba prognoza pri nas zakonskih zvez, da jih toliko propade, je tukaj nekaj, kjer bi država sigurno lahko več naredila, ne? V preventivi, v pripravi na zakon, v omogočanju lažjih pogojev pravzaprav, da pride do stanovanja, manj agresivne službe, če tako rečem, ker če samo pogledam, kdaj sploh še imate čas ustanavljati družino, da tako rečem. Včasih smo delali, smo bili v službi do dveh, pa si bil popoldne frej. Danes, ko gledam mlade družine, ne vem, pa ne moram reči, da vsi se v enem ogromnem blagostanju zaradi tega nahajajo. Ne. Se mi zdi, da gre zgolj za golo preživetje. Ne. In ko se v šoli ukvarjamo z dolžino podaljšanega bivanja, kolikrat so otroci v šoli stari 6 let, v šoli vsak dan po 9 ur, pa si mislim, mi smo prišli domov ob 12, ali pa moji otroci so prišli domov ob 12, celo popoldne smo bili skupaj, smo rasli skupaj, si ti opazoval razvoj tega svojega otroka. Danes so otroci prepuščeni inštitucijam in potem ti mladi starši hočejo, da jim šola ali pa vrtec nudi vse mogoče stvari tam v popoldanskem času, ker resnično zvečer ga daš lahko samo še spata. Ne? Potem tole, kar je rekel Jakob, v zvezi z medijacijo. Ne? Mislim, da je pa nov zakonik prinesel spet eno slabo stvar za nas, ki smo poročeni, da recimo nudijo svetovanje samo tistim, ki so izven zakonske skupnosti ali pa partnerskim skupnostim. Če bi se ločvala jaz, nimam pravice, ker sem poročena do te medijacije. Tako da mislim, da je to nekaj, kar je, mi ne pripada medijacija, no? Ker sem sklenila zakonsko zvezo. In tudi to, da je to, skozi je zelo veliko besed o tem, kaj je za otroka v tem zakoniku zelo dobro poskrbljeno. Otrok je omenjen, mislim, da v 20 členih od 309 členov in več ali manj se vsi ti členi nanašajo na dogajanje, ko zakon razpade, ko ta zveza razpade, tak ali drugačna, ko se je treba odločiti, ali ta otrok gre k mamici ali hočetu in ima neverjetno veliko novo pravico ta otrok, da se sam lahko izjasni, ali gre rajši živeti z mamico, ali gre rajši živeti z očetom. Ne vem, mislim, da so to strašne travme, ki jih lahko gledamo okrog sebe za vse te otroke, ki se dogajajo. Potem ta velik poudarek, ki ga ima Center za socialno delo, kot ta, ki bo izvajal to medijacijo, se mi zdi, da se tudi močno, močno velike kompetence pravzaprav daje tem socialnim delovkam. Ne vem, še v tistih časih, ko sem bila jaz mlajša, so te socialne delovke zelo veliko hodile po terenu. Že 15 let nazaj, ko sem jaz delala v patronaži, smo nekaj malega, jaz se spomnim, zelo malo socialnih delovk, ki je še prišlo na teren. Zdaj
pa ko pogledamo te najbolj tragične primere, ki vsi poznamo, to Slovenije Graško Dekelco, vsa socialna služba tam gor se je zelo dobro zauzemala, ta očka, ki je vrgel otroka tukaj v Mostah, dva centra za socialno delo so se direktno ukvarjali s tem očetom in s temi starši. Ne vem, če bi socialna služba bila tako dobro organizirana, jaz mislim, da bi te stvari morala preprečati. Če pa tudi iz svojega stališča pogledam, kar sem jaz imela, potem iz druge strani mize opravka s socialno službo, prej sem bila sodelavka, potem sem pa kdaj tudi kakšno uslugo rabila. Ne vem, če vam samo en primer povem. Ko smo v naši občini, imamo pač en dom za počitnice za otroke in ker so bili moji otroci astmatiki, sem jaz vložila prošnjo, če bi lahko letovali v tem domu. In so mi rekli, dober je, za enega bi lahko, ne? So pa trije bili astmatiki, za enega bi lahko mi uredili, da bi šel lahko na počitnice na morje. Ampak potem me je čez dva dni klicala socialna delavka in mi je to povedala, ne? Za enega bomo nudili to letovanje na Krku, ampak nikar si ne drznete konc počitnic prositi potem za pomoč pri nakupu šolskih potrebščin. In sem rekla, ja, v redu, potem tudi tistega Krka ne rabimo več. Ne. Hočem povedati, to je bil moje doživljanje socialne delavke in težko si predstavljam, kako lahko vsak socialni delavc, vsak ta uradnik ima toliko velike kompetence, ker je zelo, zelo veliko odvisno, kakšen je ta človek tam za pisarno. Jaz bi poudaril, da to je, mislim, zaradi splošne informacije treba vedeti, ne, da v evropski skupnosti, da so prakse glede ločitev, glede vrednotenja zakonske zveze, glede vrednotenja družine zelo različne. Poglejte, imate od Slovenije, kjer imamo zakonsko skupnost, izven zakonsko skupnost, partnersko skupnost po novem zakonu, izven partnersko skupnost. Na Malti se pa še, pa niti instituta ločitve nimajo. V Italiji je čakalna doba, ne, ko se ločita, 2 leti. To se pravi, da tukaj je stvar, mislim, so stvari odprte. Bi pa rad poudaril še to, ne, da seveda, življenje moškega in ženske skupaj ni preprosto. Stvar je taka, da ali zgradita ene odnose, ki so seveda veliko večji, na globi, bolj prvinski, kot recimo med dvema tovarišema, recimo, kaj zvem, Petrom in Janezom, ki gresta v hribe. In ravno zdaj se ljudje obračajo v to. Ja, če je to tako težko, ne? Ampak bogato, jasno. Če uspe, to pa fantazija. Se vrano obračajo, pa gre sta dve ženski skupaj. Se ni nujno, da sta homoseksualki. Imata neko skupno gospodinstvo, ena pomije, ena skuha, gre sta popovdan na kavo, gre sta v Tivoli in mogoče se bo ta tudi zmeni, da bo te kakšnega otroka dobili. Ne? Potem, ko se bo dal to kupiti. Ali pa tudi par, bo rekel, jaz ne bom, ženska bo rekla, jaz ne bom rodila, ker hočem imeti postavo. Bomo kupiti. In tako naprej. Ne? Tako da tukaj, to je velika, velika problematika, iz mnogo zornih kotov lahko gledamo na to. Poglejte, jaz bom citiral samega papeža Janeza Pavla II., ko je enkrat v zvezi s tem tudi imel neko pričevanje. Rekel, a veste, samo da ne bo prišlo do vojne spolo. In ne vem, če niso tukaj zdaj že neka tla, nek humus, ki je lahko prije tudi do tega. Ne vem, nekaj, kar mi pride na misel, je pa res, da takole, ko se sprašujemo, več ali manj same problematiko družine potegnemo gor. Ne? In ko gledam ves mlade ljudi, se mi zdi, da v družinskem zakoniku bi vsejen moral nekaj ven, ne vem, sijati iz tega zakona, nekaj, kar pravzaprav nas navdušuje, sej to je ustanoviti družino, je bilo nekaj, kar si bil vesel, da boš prebral si člene, ker si rekel, dobro, da bom vedel, kaj kako se bo midva to življenje uredila tudi kot pravo. A ne? Ampak zdaj pa se samo s problemi družin srečujemo ob tem pogovarjanju. Ne? Tako da se mi zdi, da dajemo zelo slabo sporočilo tej vaši mlajši generaciji, ne? Ker na koncu
Zakaj sem se jaz začela sploh zanimati za družino? Zato, ker mi je to ena stvar, ki je lepa, v kateri jaz uživam, v kateri sem srečna in se mi zdi, da so tudi moji otroci zadovoljni in srečni. In v tistem, kar jim midva lahko nudva, so lahko dosegali veliko več, kot sem jaz dosegla v svoji družini. In sem prepričana, najstarejša hči je že poročena, da bodo v svojih družinah poskušali tudi vse tiste vrednote potegniti naprej ali pa, ne vem, zgraditi še lepši svet, kot sva ga midva uspela ustvariti. Samo se mi zdi, da ne smemo zgubiti upanja, no, da družina je vendar ena lepa institucija, ki ni kar za staro šaro, za zanemartno vrst stran, kot pravijo, da je treba nov zakon napisati tudi zaradi tega, da bo odgovarjal situaciji, ki zdaj okrog nas je. Jaz ne vem, jaz poznam ogromno mladih družin, zdajle mislim, da bomo imeli 16 dojenčkov v sam tistem krogu mojih prijateljev v krog. Se pravi, inštitucija družine še zdaleč ni preživela, no, tako da, ko se pogovarjamo o vseh teh težavah, ne glih samo še črno gledati po svetu. No. Eno čisto kratko vprašanje. Je zdajšen zakonik, ta, ki je trenutno še v veljavi, dober? Je sploh rabil spremembo po vašem? Poglejte, nekaj manjših sprememb bi prav gotovo bilo treba uvesti, ne pa po mojem mnenju v takem obsegu. Ne. Dal bi se, ker pač, kot smo ugotovili, ne, da družinski zakonik prinaša tudi nekaj pozitivnih stvari, ne, bi mogoče seveda lahko te pozitivne stvari prenesli tudi v obstoječi zakon o zakonski zvezi in družinskih razmerih. Ne. To bi bilo pa to. Ne vem, jaz bi rekla tako, ne, meni je škoda, da so notri infiltrirali vse te člene v zvezi z istospolnimi, ker zakaj se je zakonnik začel spreminjati, kot sem jaz razumela, zaradi tiste ustavne odločbe, ki je zahtevala eno spremembo člena v zvezi z dedovanjem, ki je urejeno drugače življenje istospolnih parov v tem zakonu o registraciji istospolnih skupnosti. Ne? In se mi zdi, da če bi tisti 20. člen tam noter popravili, če bi v njihovem zakonu popravili tudi te, mislim, da se reče, svojstvene odnose, ali kako v glavnem, ker resnično ni bilo prav, ne? Če sta dva geja ali pa dve lezbike živele skupaj, dalj časa ustvarjale skupaj, si kuple stanovanje skupaj, pa se potem zgodi tragedija in nekdo od njih umre, se je pojavila potem družina, ki te zveze ni nikoli priznala in kar naenkrat je ta, ki je ustal brez vsega in to sigurno ni bilo v redu. Te stvari se sigurno da s členom v tistem zakonu lepo popraviti. Ne? S tem, ko si pa ti to zvezo dal v družinska razmerja, v ta zakon, ne, se mi pa zdi predvsem sporen glih ta 60. člen, ne, ki potem, ker če smo v 5. členu vse te, ki jih je prej gospod Peter naštel, vse te 4 možne zveze, ki jih zaenkrat definira tale, ta nov predlog zakonika, ne, če smo izenačeni na vseh nivojih, ne, pomeni, da tudi ta 60. člen lahko vsi enako uveljavljamo in se ne morem strinjati, da en člen tega zakona bereš samo v duhu zakona, drug člen pa direktno po črki zakona. Bom jaz malo pojasnil, da bomo vedeli, o čem govorimo. Ne? In sicer gospa Anica je govorila tukaj o 60. členu družinskega zakonika, ki ureja oziroma določa pravico do svobodnega odločanja o rojstvu otrok. In ta člen je eden od, oziroma za moje pojme, zelo na vrhu lestvice najbolj spornih členov v družinskem zakoniku. In sicer zato, ker te pravice do svobodnega odločanja o rojstvu otrok ne omejuje na razno spolne pare. Kar, kako si mi razlagamo ta člen? Bom pa povedal tudi, kako si ga nasprotniki razlagajo, da bomo vedeli, ne, o čem približno govorimo. Ne. Mi si razlagamo tako, da če imata dva moška pravico, da se svobodno odločata v rojstvu otrok, jim mora država to pravico zagotoviti. In dvema moškima je to pravico mogoče zagotoviti zgolj in samo z nadomestnim materinstvom. Ki, zdaj pa pride argument od nasprotnikov, ki pa pravijo,
da je pa nadomestno materinstvo v nekem drugem zakonu, in sicer zakonu o, mislim, da je zakon o zdravljenju neplodnosti in postopkih oploditve z biomedicinsko pomočjo, kjer je pa to nadomestno materinstvo izrecno prepovedano. In zdaj, kje je naš pomislek tukaj? Naš pomislek je v tem, da je to postala neke vrste programska določba, ki bo v prihodnosti, ko se bo ta zakonodaja reformirala, glede na domestnega materinstva, kar smo prepričani, da se bo, postala neke vrste zakonska zahteva, da se tudi v zakonu o zdravljenju neplodnosti in postopkih oploditve z biomedicinsko pomočjo uredi na drug način. Zdaj bom pa še povedal, zakaj mi mislimo, da je to tako, ne? Ker sliši se skoraj kot teorija zarote, ne verjamem. In bistven argument, zakaj to verjamemo, je v tem, da smo mi na odborih, ko se je ta člen sprejemil, izrecno opozarjali na to pravico in smo menili, da jo je treba enako kot pravico do skupne posvojitve otroka, ki je omejena že na začetku družinskega zakonika, da je treba tudi to pravico isto spolnim parom pač oduzeti, ker je po naravni poti ne morejo izvajati. Ne? In zagovorniki so bili načrtno temu ostro nasprotovali. Čeprav se je vsem zdelo logično, ne, da je to tako, ampak so bili proti. In zato mi verjamemo, da gre tukaj za neke vrste, kako bi se rekel, dolgoročen natek. Ne. Mogoče še... Ne vem, prejšen teden mislim, da je bila na škofijski gimnaziji okrogla miza, kjer so škofijska strela, ta njihov debatni krožek, pripravil pogovor in so se ga udeležili z naše civilne iniciative. En pravnik, potem gospod Blažič in gospod bivši minister Svetlik. In v enem delu, ko so dijaki izval Blažiča, kako si on razlaga ta 60. člen, je potem gospod Blažič povedal, da zdelč niso zadovoljni s tem predlogom tega družinskega zakonika, da za njih je to samo začetek, ker oni hočejo bistveno več, predvsem pa izenačanje, resnično izenačanje pri posvojitvah in pri vseh zadevah, kar se tiče zakonske zveze. Ne. Tako da se mi zdi, da je ni zastojen tisto, ker potem velikrat so nam očitelj v vseh teh odborih, ne, da imamo bujno domišljijo in da si predstavljamo stvari, ampak ti točno veš, da ena podlaga, en člen v enem zakonu, vi, ki študirate pravo, to verjetno natančno veste, je podlaga za izvajanje druge pravice in se zelo prepleta. Ne. Tako da, če samo 60. člen gledaš, lahko vidiš samo 60. člen, če ga povežeš s 5. členom tega istega zakona, ki je prej izenačiš vse, ti točno veš, da bo takoj ustavna presoja, točno veš, da bo takrat ustavno sodišče moralo reči, do te vejce je člen v redu, tisti del člena razen za isto spolne se vrže ven in potem je spet cel zakon v redu in lepo in prav je tako. Mogoče samo par besed. Lejte, jaz se strinjam, ne, da ta zakon, ki je že zdaj za nas sporen, je to samo prva stopnica na podi do tistega, kar so prej hoteli in so samo zaradi taktičnih razlogov to zadržali. Jaz sem včeraj gledal na YouTube, Katarina Kresal je rekla, 2 leti si prizadevamo za tisto, kar hočemo in to bomo dosegali in to bodo dosegali, če bo rezultat neugoden. Za nas neugoden. Ona si prizadeva pač za dobro plačilo. Drugače pa, če smem sam to odgovoriti, recimo... Najlepša hvala. Se pričujem, ker takole malo intermeco skačem, ampak se mi zdi pomembno, da opozorim. Tako, če bi bil nek skrajni levičar, ne, bi vas zdele, recimo, ker ste omenila tist, kaka bi bila domnevna odločitev ustavnega sodišča, ne, bi vam pač ne vrgal, češ, kdo ste vi, da bote govorila, kako bo tistih 9 ustavnih sodnikov odločil? Vse vi ne veste. Ne. Vi to lahko domnevate, to so vaše teorije zarote. Ne. Tako kot je že Jakob prej rekel, sicer jaz se z vami strinjam, ampak tako recimo v teh debatah je na to malo treba paziti. Ne. Ustavno sodišče je le avtonomno in ono samo odloča, kakor bo. Mi lahko anticipiramo, ampak vedeti pa ne moramo. Ne. Zato v tej smeri bi jaz mečem bolj previdno.
verjamem, da sem ga spet pokronala, ampak jaz sem sam mama. Jaz bi pa apeliral na kolega Štrbenka, ne, ki je omenil ta 60. člen in svobodno odločanje o rojstvu otrok. Zdaj nadomestno, se pravi, če bi hoteli, zdaj je prepovedano, če bi hoteli to legalizirati, se to lahko stori samo z zakonom, spremembo zakona o zdravljenju neplodnosti in postopkih oplojevanja z biomedicinsko pomočjo. Kar pomeni, da o potencijalni taki spremembi je ponovno na voljo zakonodajni referendum, na katerem lahko se kdorkoli izreče za ali proti. Tako da zdaj špekulirati, kaj bi bilo, če bi bilo, se mi zdi kar rahlo predrzno. Ne? Res je, se strinjam s kolegom, da je za to potreben nov zakon, ampak zdi se mi, da je treba tukaj upozoriti na nov vidik, ker nas iz vseh strani upozarjajo, da tukaj ne gre za to, da si mi narobe predstavljamo zadeve, da mi ne vemo, kaj sploh govorimo, zakaj pol niso tega enostavno črtali. Ker lahko mi pa vi poveste, kolega, kako lahko dva moška izvedeta, oziroma kako ima lahko država zagotovi svobodno odločanje o rojstvu otrok. Drugače kot z nadomestno mamo. Se strinjam, da je člen problematičen, ne? Ampak to špekuliranje o legalizaciji nadomestnega materinstva gre pa vseeno predaleč. Ne? Tudi ta člen se da spremeniti. Ne? Poleg tega se mora o tem še ustavno sodišče izreči, ker ne vemo, kako bo presojeno. To je dejstvo, da ne vemo, kako se bo ustavno sodišče odločilo, tudi ne moramo vedeti, ne? Ker imamo tukaj kolizijo dveh zakonov. Ne? Eden, ki to prepoveduje in drugi, ki to dovoljuje. Ne? In jaz se definitivno ne bi tukaj postavil v vlogo ustavnega sodišča in, ali pa kogarkoli, ne, ki bi odločil o tem, kaj tukaj velja, kaj ne velja. Ne? Ampak bi rad zgolj opozoril, ne, na možnost oziroma na to, da se mi to ne zdi v redu urejen. Ne. In v primeru, da oni ne bi imeli namena dejansko tega tako izvajati, potem tega ne bi napisali. Ne. Pa imam še eno vprašanje direkt za vas. Glede na to, da imamo v ustavi že zdaj urejeno pravico do svobodnega odločanja o rojstvu otrok, svojih otrok. Ja, ampak na primer, kako potem posameznik, ne? Naslovljenc je vsak državljan, se pravi, kako bi posamezniku država to zagotovila, se pravi, imamo že sedaj potencijalno ustavno sporno stanje. Ne, ker je to pravica para. To ni individualna pravica, ampak je to pravica para. In se tudi ustava na ta način razlaga. Komentar od Šturma. Mene je ta ustavna določba, da imaš pravico odločati svobodno odločati o rojstvu svojih otrok, ne, bila vedno mečkan tudi sporna, ne, zaradi tega, ker tukaj potem takoj tudi povezuješ s tem, da ena žena ima svobodno, lahko se odloča o rojstvu otroka. Ne. Se pravi, se jaz lahko odločam za življenje ali pa za splav. Ne. Vedno me je motil tudi, ker sem pač upravljala prakso na ginekologiji, kjer si srečaval vse mogoče žene, ki so se te pravice poslužile, pa me je vedno zbodel, kadar sem srečala tam zelo, zelo mlado mamico, srečala sem 16 let stare dekleta, ki so bile že tretjič tam v tisti ambulanti, ko niti starši niso vedeli, kje je ta dekle takrat, sem pa 100% prepričana, da nihče od tistih očetov ni vedel, da je ta otrok bil, pa da ga nič več ni. Ne. Tako da se mi zdi vedno sporno, no? V vsakem primeru sporen člen. Če smem jaz samo en komentar na 60. člen, prej ko smo govorili, se mi zdi tudi pomembno to, da če niso imeli namena ga izvajati, kako mi pričakujemo, da bi ga lahko dali ven, ne? Vi praviste, da to je vseeno, ne? Oziroma ni tako pomembno. No, ampak iz stališča nadaljne debate, če ga zdaj uzakonimo, bo pol težje reči, da nismo tega mislili oziroma da ga nočemo izvajati.
Mene zanima, gospa, kaj ste rekli o, o splavih, pa to, da ste srečevali. Ne vem, nekje sem brala, da je v Sloveniji splav dovoljen do 10. tedna, pač ubiti otroka po spočetju, ampak to šele, kaj si star 18 oziroma pač za mlajše, da rabijo biti starši zraven. Zdaj, a sem se zmotila? To, to ste narobe prebrali. Ja, od 16. naprej. Ja. Gospa, gospa Anica je rejništvo omenila že na začetku, ne, in je omenila, da je rejništvo možno za največ 3 leta. Ne. No, tle bi jaz malo še dopolnil, in sicer rejništvo sicer res piše, da je možno za največ 3 leta, je pa ga možno potem tudi podaljšati, ne, tako kot ste rekli. In osebno ne, bi se jaz zauzemil za stališče, da je treba otroka čim prej, ne, ko se vidi, da je v rejniški družini v redu funkcionira in če želi s to družino ostati, je treba speljati postopek posvojitve. Ne. V primeru pa, da ni v redu, se pa potem išče naprej. Ne. In se strinjam z vami, da delač od tega, da bi bila to popolnoma neproblematična določba. No in drugače, to hvala lepa za vaše tole vprašanje, ne, ker se mi zdi, da je ena izredno lepa stvar, ki jo družina očeta, mame in otrok lahko nudi, da to svoje gnezdo družinsko razširi in sprejme v to družino tudi druge otroke. Tukaj jaz vidim eno veliko priložnost za obogatitev te jedrne družine, za, se pravi za vas ste dobili nove brate in sestre, če tako rečem, in sigurno samo z eno črko zakona na silo posegati in nove travme povzročati, ne vem kakšen smisel, tako da zakon, pravim, menda je v redu urejeno v tem, da se to ne podaljšuje v nedogled, ker eni otroci so pa tudi imeli težke travme, lahko tudi v teh družinah, ampak je ena pot, ki gre naprej, a ne, in ki se urejajo te zadeve. V naše vasi so je tudi, je bilo več teh rejniških družin, in je bilo vedno veselje videti, ko so se ti otroci, ko so se že poročali, vračali k tem mamam, mislim, da so jim rekli mame in očetje, pa čeprav so poznali svoje roditelje, ampak so se izredno radi vračali v te družine, kjer so oni skozi gor rasli. Samo eno čist kratko stvar, zdaj pred kratkim smo zvedeli za eno mlado dekle, mislim, da, je, da ima 16 let, ki je živela v eni skupnosti, se pravi varovanem stanovanju, kjer pač svojo mamo ni mogla več živeti. In ker je stara 16 let, je rabila rejniško družino. Kar na hiter jo je rabila. Ne? In moja prijateljca so se, sta se odločila, da bi morda njihova družina lahko sprejela njo. Ne? Čeprav je, ne vem, zakaj so se postopki tako rabil hiter odvijati, ne? Ker ta, de, to de, ta, do, ta dekelca ni mogla živeti v tistem stanovanju sama s sabo tako dolg časa. Samo za vse nas je bilo eno izredno veselje, no? Ko je prišla v to družino, ki je že sama imela 5 otrok, imela je tudi eno dekelco staro tam okrog 17 let, tako da sta se lahko tudi zelo hiter ujele. In je bilo izredno veselje, pa čeprav je samo ena začasna rešitev, ampak do 18. leta ima to dekle pravico vse en živeti v eni družini in zelo dobro so se ujeli in zafunkcionirali. No? Je po vašem ta zakonik, marsikaj smo slišali danes in očitno nismo zadovoljni z njim, ampak vseeno je ta zakonik dober temelj, da se gradi naprej, so vseeno kakšne dobre stvari na tem zakoniku, se pravi, tega ne želimo. Želimo pa, da se naredi novi, vendar ali je ta zakonik zdaj dober ali je boljš, da se gradi na še tem starem, ki v bistvu še zdaj velja? Zdaj, jaz bi takole rekel, ne, vsekakor družinski zakonik vsebuje nekaj inovativnih rešitev, ne, ki bi jih bilo dobro ohraniti in bi se postavil na stališče, da glede na to, da smo se že v državi in družbi odločili, da bomo celotno družinsko pravo poenotili v enem zakonu, bi bilo verjetno smiselno spremembe nadaljevati na tem zakoniku, bi se pa strinil recimo primer, ne, ker
tik preden so bili v državni zbor vloženi podpisi za zahtevo referenduma, je gospod Meršej iz družinske pobude predlagal spremembo zakonika, in sicer tako na hiter, ne, da bi bil v bistvu sprejemljiv tudi za civilno inicijativo in za večino nasprotnikov, a ne, pa to ni bilo sprejet. In verjamemo, da bi bilo mogoče dober, vkolikor bo ta zakonik na referendumu zavrnjen, potem nadaljevati z tisto različico oziroma na tem potem naprej graditi. Omenil si inovativne stvari, ki pa so dobre, mogoče konkretno, kaj je dobro? Prej smo se malo pogovarjali z gospo Anico pa gospodom Petrom, sicer se nista čist strinjala z mano v vseh pogledih, ampak trdim, da je recimo institut zagovornika otroka v postopkih neka pozitivna rešitev, ne, v primeru konflikta interesov, take stvari, ne, predvsem vidimo tudi kot pozitivne, ker jasno pa je, da vse ne more biti slabo. Ne. Halo, halo. Starega zakona jaz ne poznam. Danes smo dobili po pošti v nabiralnike ta novi zakon, predlog, in sem ga, bila sem že kar na nekaj teh predavanj oziroma debat v zvezi s tem, no in sem ga prav na hiter, ampak kar precej natančen preletela in ne vem, a v prejšnjem tudi ni bilo, ni besede mama pa oče. Razen tam, kjer piše, mati je ženska, ki je otroka rodila. In to zelo pogrešam, a je bilo tudi prej, a je to prav, ali se vam zdi v redu? Trenutno veljavni zakon o zakonski zvezi in družinski razmeri, in družinskih razmerih uporablja te pojme. In mi verjamemo, da te pojme tudi bi bilo potrebno nazaj uvesti v družinski zakonik, naj pa tudi poudarjam, da jih je Meršetova da jih je Meršetov predlog uvajal nazaj. Vsaj na tisti temeljni ravni v začetku zakonika. Ne. Ne vem, v tem novem predlogu, predlaganem tem novem družinskem zakoniku, je zelo v ospredje postavljen otrok. Ne. V starem zakonu pa jaz vidim, da je najprej postavi moža in ženo, a ne? In potem postaneta te dva mož in žena, oče in mama. In potem šele nastane, mislim, potem šele je posledica te zveze je otrok. Tukaj pa okrog obrne, a ne? Ta otrok se kar pojavi. In se mi zdi, da je to eno veliko premikanje zgodovine, če tako rečem, zgodovinskih dejstev, ki jih jaz okrog sebe vidim, a ne? In se mi zdi, da posledično nagre glih v tem razporedu, najprej otrok, potem oče, mama in potem šele mož in žena. Ne. Mi je bil prejšnji zakonik veliko bolj všeč, ker so bile stvari postavljene tako kot naravno grejo. Ne. Zato mislim, da je zakonik slab, da ga je treba zavrniti in jaz sem prepričana, da ga ljudje bomo zavrnili, ker imamo zdravo kmečko pamet, če tako rečem. Ker že na samem začetku, takrat, ko je bila prva razgrnitev tega zakona, mislim, da je 38 govorcev se takrat v parlamentu znajdel in jih je 32 govoril same pripombe čez ta zakonik, čez tisto prvo predlagano besedilo. In potem je še tale parlamentarna komisija, ki pa pripravila te zakonike, ne vem, mislim, da je dala na 150 členov tega zakona, se pravi na več kot polovico, je dala uradne pripombe. Se pravi, tisti, ki so zakonik pisali, so 150 členov našli ustavno, mislim, spornih, pravno spornih. In so popravke na to pisali. To se pravi, je bilo 150 strani napisanih napak v tem zakoniku. Jaz kot mama, kot medicinska sestra, sem najdla polhen stvari, ki me je zmotlo. In zaradi tega se mi zdi, da je veliko, jaz mislim, da je to tako, no, kakor popravljati eno razpadajočo hišo ali pa zgraditi novo. Včasih imaš, sem prepričana, da imaš manj dela z novo gradnjo, kot pa da popravljaš nekaj, kar je že zastavljeno slabo. Ja, jaz se strinjam z gospodarnico, kar z tega tiče, ne, da dejansko s tem zakonikom nimamo kaj početi.
treba je napisati na novo, mogoče začetek res novelirati prejšnjega. Ne? Jaz sem bil en od tistih, gospodanica omenila, da jih je bilo 36 razpravljavcev v državnem zboru in bi pravzaprav navezal na to, da sem potem tudi govoril z gospodom Svetlikom in jaz sem mu učitev, da je to vse preveč nekih političnih ambicij obračunati pravzaprav z nasprotno stranjo, tudi preko tega zakona. Vse so še drugi zakoni, popravi krivic in tako naprej. Preveč gre politika sem noter in potem je veliko zagrenjenosti in potem stroka odpove. Tudi sem takrat Svetliku rekel, poslušajte, koliko imate teh svetovalcev in tako naprej, zakaj ne bi vzeli vsaj enega iz nasprotnega tabora, pa bi potem že pri konceptu in pri prvem oblikovanju zakonika imeli nekoga, ki bi vam oponiral in bi tudi vam to pomagalo, da bi se izkristaliziralo neko bolj pametno stališče, pa je samo zamahnil z roko. Ne vem, tudi te odbori, ki so bili, ne, nekaj časa je bila prisotna civilna iniciativa zraven in smo lahko dajali pripombe, ki smo jih mi zelo z različnih vetrov skupaj dobili. Nekaj si se si zasledil in tisto si podal naprej in smo nekako oblikovali. Pa veste, da so prepovedali gospodu Primcu s celo ekipo, da ni smel več sodelovati in to glih pri tistih členih, ki so bili najbolj sporni že od tiste prve razgrnitve v parlamentu. Potem v tem času, ko smo pač ustanovili civilno iniciativo, mi se med sabo ne poznamo, jaz še danes ne vem, kje recimo je Aleš doma, niti ne poznam nič, ga sploh ne poznam njegove žene, ne poznam njegovih otrok, pa smo tri leta praktično se videvamo skupaj. Ampak tisto, kar je nas pa zelo zabodlo, mi smo se zorganizirali kot ena mailing grupa tudi, ker naenkrat so nam vsi ti naslovi bili zbrisani, enostavno smo videli, da smo bili razbiti tudi kot ta del civilne iniciative, da smo se lovili spet skupaj, kdor je kjer ga poznal, da smo se spet skupaj postavili. Hočem reči, ogromno stvari smo se trudili napraviti, ampak nismo mogli ne demantirati laži, ki so nam bile postavljene ali pa podtaknjene ali pa so nam recimo na intervjuje na prvo vprašanje dali četrti odgovor in tako naprej pri razno raznih montažah. Tako da jaz sem prepričana pa, da smo kot civilna iniciativa naredili v slovenskem prostoru veliko stvar, no, ker mislim, da če nas ne bi bilo, da bi ta zakonik verjetno s preglasovanjem komod sprejeli že dve leti nazaj. No. Tako pa močno upam, da ga bomo 25. marca na materinski dan resnično zavrnili. Bom pa še jaz povedal kaj na koncu. Jaz bi še enkrat poudaril to, ne, da ne nas gledati kot neke nestrpneže, ker to nismo. Ne. Mi se vsi borimo za pravice otrok, menimo pa, da ne smejo pravice istospolnih nad tem prevladati. In upam, da smo uspeli v tej uri ali koliko časa smo bili tukaj vzpostaviti v vas razmišljanje, da boste razmišljali o problematiki, ki je uvedena, da smo uspeli predstaviti malo iz druge strani ta zakonik, kot se o njem sliši v medijih, jaz osebno bom pa proti glasoval. No, če še mogoče kakšno vprašanje, samo na hiter, če ne. Ne vem, mogoče samo eno stvar, ko sem še delala na urologiji, sem delala tam 10 let, to se pravi, sem delala tam od 80. do 90. leta nekje. Tam so se pojavljali tudi primeri, ko so ljudje želeli spremeniti spolne. In v tistih 15 letih, ko sem jaz delala v ambulanti in na oddelku, jaz se spomnim najbolj enega fanta, krasen fant. Je prišel in je hodil dolg časah enim našim starejšim zdravniku in je želel spremeniti spol.
Pa ga je, mislim, to je ogromno delo, to ni kar tako, da se ti od zdelena tako izmisliš, pa se stvar uredi, ampak ureja pa se in se uredi, tako kot je ta mladeni dželu, a ne? Samo in je bil operiran. Vem, da ta zdravnik ga je poskušal pregovarjati s tem, da to je cela ekipa zdravnikov, ki se s tem ukvarja, od psihiatra, od psihologa, vse živo. In ko je potem bil ta poseg izveden, se spomnim tega fanta po 2 mesecih, ki je prišel nazaj. In je bil nezadovoljen in je rekel, gospod doktor, dajte mi pomagati. Ni to, kar sem mislil. In je želel korak nazaj. Lahko si predstavljate, da ga ni mogel delati. Ne? In tudi, če ga je dela, ne vem, je bolj tisto, ja, sigurno, en določen procent ljudi je po naravi sorojeni kot taki in so med nami in vedno bodo. Samo vse ostalo posiljevanje s to prakso ali pa ko otroke učijo, naj probavajo in se šele potem odločijo, vsa ta teorija imaginarna, da si predstavlj, da je največja krivica našim otrokom, lahko v šoli rečejo, ko si se rodil, da so rekli tvoji mamici, fantka mate, punčko mamo, ko ni bil tako izrazito jasen ta spol, da ga je bilo potem potrebno s komisijo določati. Ne? Mislim, tega res ni tako grozno veliko, kot pa zdaj nam propagando delajo. Ne? In delajo z tega resničen problem, ker ni takšen. Ne? V redu, mogoče smo na koncu rahlo zašli s teme. Vseeno bom jaz se zahvalila našim gostom za njihove odgovore, vam za vaš obisk in vaše vprašanja. Mogoče, da zaključim, v bistvu tukaj smo bili zato, da govorimo o družinskem zakoniku, da pogledamo besedilo, da vidimo, kaj je prav, kaj je narobe in da vam pomagamo, da se na podlagi tega lažje odločite. Tukaj nismo zato, da bi obsojali, tudi v bistvu nimamo pravice obsojati, vsi smo samo ljudje in imamo pravico do dostojanstva in želim samo pač vsem en lep večer, da se boste v svojih glavah še nekaj časa o tem premišljevali, da se boste pač odločili po svoji vesti in da bo potem na koncu za vse prav, no? Konc koncev težimo k temu, da bo za vse v redu, da bomo imeli vsi pravice, ki nam pripadajo in da bo svet urejen tako, kot bi moral biti. Najlepša hvala za vašo pozornost in lep večer.